Vsi lepo pozdravljeni vsi skupaj. Srečen, jaz sem Zdravniki v muzeju. Naša nocošna gostja, Ljuba Lenček, jaz mislim, da jo ni potrebno tisti, ki ste se danes zbrali, kaj posebej in bolj natančno predstaviti. Tako da jaz sem prepričana, da nas čaka zanimiv, lep, duhovno bogat večer z Ljubo in pa z pravljico v Zlati ptici. Fantazija se je komaj rešila iz mesta. Nikjer niso hoteli spustiti iz doma. Kaj doma? Bila je v graščini, pa so jo zadrževali še malo ostali pri nas. Pa je bila v vasi pri preprostih ljudeh, pa so ji rekli še malo bodi pri nas. Pa je bila nagrado, pa tam šele so jo gostili, da bi ja bila dolgo pri njih. Saj veste, gospa Fantazija ima 10-krilni hrbet, na vsakem krilu svojo prelepo barvo, na drugemu čudovit vonj, na tretjemu zopet nenavaden zvok, a pa ptice hodijo z njo. In tako je rekla, ja vendar za Božji svet, moram se tudi malo spočiti. In si je sprosila od ljudi eno prosto popoldne. In tako gre sama ven iz mesta po beli cesti. Njena krila ji prhutajo, ona pa komaj se dotika tal, tako lepo in lahno je živeti. Iz tistega mesta je vodila bela cesta, mimo reke, ob kateri je dal kralj namestiti male lepe klopce, kjer so posedale grajske gospodičke. Pa tudi navadni ljudje, kateri so šli na sprehod. Tako so posedeli na klopcah in občudovali drevje, valove na reki. Ampak tisto pozno popoldne je Fantazija, ko se je vračala iz mesta na eni od klopc, zagledala staro ženo. Bila je sklonjena, zrla v tla. Fantazija jo gleda in je bila čedalje bolj prividna. Počasi je prihajala k njej, zdelo se je, da je gospa strašno resna. Ko je prišla malo bliže, je rekla Fantazija, dobar dan. In gospa odgovorila, dobar dan. Kaj li ste pa kar sama? Sama, je rekla. Fantazija je zmanjkalo besed, potem je rekla, a ves čas ste sama? Pa zakaj ste sama? Ker me nihče ne mara. Nihče vas ne mara, je rekla Fantazija. Pa to je nezaslišano, jaz se pa komaj rešim ljudi. Kamorkoli pridem, vsi me zadržujejo, bodi še pri nas. Naredi nam lepe barve, naredi nam čudovite pokrajine, naredi nam lep čas. Kdo pa ste vi? Je vprašala gospod. Resnica. Resnica. To je pa nezaslišano, da vas nikjer ne marajo. Fantazija se je zamislila pa rekla, veste kaj, kaj pa če greva skupaj? Podiva
skupaj. Meni so posod vrata odprta. Jaz bom pripravila čudežne pokrajine, naredila bom veselje in vam bom dala potem nek droben čas. Povedala boste drobno resnico, potem bom pa zopet jaz naprej fantazirala. Resnici je bila ideja všeč. Zaiskrile so se ji oči, dvignila je glavo, vstala in fantazija jo je prijela pod roke. Tako ste šli že v prvem mestu. Jih zopet niso spustili iz hiš. Od takrat naprej vedno hodite skupaj. In to je pravljica o tem, kako se je rodila pravljica. In lep dober večer vam želim. Predno gremo k naši pravljici o zlati ptici. Dovolite, da vam preberem še nekaj verzov iz knjige Duhovna govorica pravljic avtorja Janeza Svetine, v kateri je tudi pravljica Kačja dolina od Frana Saleškega Finžgarja. Janez Svetina je bil prva in največja poleg ostalih žrtev za svobodno Slovenijo, ker je bil ustreljen oziroma pod topovskimi krogljami je padel v Gornji Radgoni, je pa za Slovence napisal mnoga duhovna besedila, tudi vizijo zdravega šolstva. No in on je napisal duhovno govorico pravljic in takole je izbral verze Gregorja Strniše. Smo v začaranem kraljestvu, zveste zemlje, strumih zvezd, bela hiša v belem mestu, ne, palača do nebes. Je trnuljčica živela in če ni, vendar živi, staje iz trnja in pepela, kakor luna iz noči. To je živa čarovnija zveste zemlje, strogih zvezd, da se kira, ki ubija, nikdar nič ne pokonča. Sem se pa zmotila še nekaj tvorim. To je živa čarovnija zemlje, vode in neba, da se kira, ki ubija, nikdar nič ne pokonča. Lepo pozdravljeni na večeru pravljic o zlati ptici. Mogoče samo nekaj za uvod, kako sem se lotila sploh zbiranja. Kajti v tistih časih, ko sem se jaz izobraževala v osnovni šoli, gimnaziji, potem na univerzi, je bilo ljudsko izročilo kot nekaj starega. V pravljicah smo v šoli samo prešteli ljudska števila, prešteli junake in to je bilo to. Kasneje pa sem ob Cerkniškem jezeru zaznala neko kulturo, o kateri mi niso govorili. In sem že v nekaterih pesmih v strokovni literaturi ugotovila, da so stare več stoletij, torej 800 ali več let. Seveda nobena stavba v cerkvici ni toliko stara. In sem si rekla, verjetno je v ustnem izročilu med ljudmi še več takih biserov, ki trajajo, ki gredo iz generacije v generacijo in nas obveščajo o nekih vrednotah, ki jih je rod nosil od starih na ta mlade in potem zopet skozi stoletja. Ko pa odkriješ, na primer, pravljico, je pa njeno jedro več kot 1000 let staro ali 2000 let in rečeš, ali imamo sploh za mar to, kar živi v jeziku, kar živi v ljudskem spominu. Za ljudske pravljice se začela zlata doba leta 812 in je nekako trajala do 1912. leta, nekih 100 let. Mi rečemo, da je to v dobi romantike. Takrat se je začelo množično zbirati in zapisovati. V Evropi, se reče v pomladi narodov, tudi Prešeren je v tem času zapisoval, tudi prepesnjeval naše ljudske pesmi. Torej, koncu 19. stoletja se tega lodi tudi Karel Štrekl, ki je na Dunaju
študiral, tudi je poučeval in je sprejel pobudo Dunajske akademije za zbiranje in poleg ljudskih pesmi je zapisal tudi s pomočjo pomočnikov 2000 pravljic. 2000 slovenskih ljudskih pravljic. Torej, žal niso še objavljene, čakajo še na objavo, nekaj tega je objavljeno kot je Križnikovo izročilo ali od Pegama iz Primorske, vendar cel korpus še čaka. Torej imamo zaklad poleg 15.000 ljudskih pesmi tudi na tisoče pravljic. In ko sem nekoč bila na blokah, ko sem zbirala sicer ljudske pesmi, pa je Micka rekla, ja, smeka, pravljic pa ne znate. Veste, pravljice so mnogo bolj ogrožene kot ljudske pesmi, ker se več ne pripovedujejo, ker so zdaj ušle v knjige, ker so na kasetah, ker so na risankah in na terenu se lažje najde ljudske pesmi še kot pravljice, zato ker ljudska pesem ima nek medij, ima melodijo in tudi lažje se potem zapomniš nek vzorec in se ga poje. Za pravljico je treba pa imeti več časa in je treba imeti poslušalce. No, in to Ljubicko sem vprašala, sem ga, a pravljic pa nič več ne veste, ki zna na to isto pesmi. Rekla, oj, ja, so me prepodvali, veš, je rekla, moja mama, ki so bile mičkene, so me zmeri rekli, pa če boste šli v gost, morate biti čisto tiho. Pa zakaj, mama? Morda boste slišali sladka ptička pet. Pa zakaj bi mogli njega slišati pet? Ej, kdo sliši sladka ptička pet? Ma posebno srečo. Če bi najdu pa negavu perjezce, nje bi se nje bi bilo treba bat. Ne bolezni, ne lakote, ne nesreče, še vojsko bo odgnal se z vasi, če bi mu ti prv od zlatega ptička. A veste, ko sem jaz to slišala, mi je šel srh po telesu, ker ti morda je to zadnja žena na slovenskem prostoru, ki še zna o zlati ptici, karkoli živega povedati iz prejšnjega rodu. Vendar pa se njena, ta pravljica ne odvija tako, kot se sicer znana pravljica v Zlati ptici. A vas lahko predno gremo v Zlati ptici vprašam, a je kdo od vas slišal doma od starih staršev ali stricev pravljico o Zlati ptici v živo? Ne iz knjig, ampak da bi jo kdo pripovedoval. Tudi od zlatka ptička ne. Kaj pa recimo to znanje, da če daš pero od ptice na žerjavico, da tisti dim lahko odžene bolezen. Kaj pa to, če daš karkoli na žerjavico, to poznate, da potem to nekaj se zgodi v prostoru. To pa ja, naprimer kaj. Ne, tudi ne. Večina ne. Torej, recimo moja stara mama še dajala, če je bila nevihta, je dala na žerjavco od cvetne butarce oljčno vejco. To pa vi kimate, a to je še živo. Ampak, a veste, tudi to gre, če se neha, recimo, če nimaš ognja v hiši, če so samo te na gube, je konc, ni žerjavce. A ne potrebuje žerjavco, kaj ti potem gredim do oblakov, in se oblaki pomirijo. Kaj ti stara zavest, mi rečemo temu mitološka praves, dojema naravo cel svet kot živ. Danes tako dojemajo to še otroci, pa rečemo pesniki, nekateri prismukneni umetniki, a ne govorijo, da je vse živo, pa otroci. Torej drevesa so živa, kamen govori, voda govori, oblaki imajo obraze, a ne vse nekaj sporoča, ko veter zapiha, pove, ali hud, ali prijazen veter. Vse mi to še nekako imamo v sebi ta spomin, ampak da naša civilizacija dojema naravo kot predmet in z njo tako ravna. Stara mitološka zaves, pa tudi bi rekla, naši bližnji predniki pa so imeli odnos do zemlje in sveta, kot je hraniteljica življenja, ki rojeva, ki daje, in torej je, kadar je grmelo, so dali
cvetno butrco na žerjavco in so se oblaki pomirili. V Zlati ptici mogoče samo za uvod še to o čudežni pravljici. V tem obdobju velikega zbiranja ljudskega blaga in pravljic po Evropi so se nekateri znanstveniki posvetili klasifikaciji pravljic, torej Arne Thompson, pa torej nastane cela struktura, kajti opazili so, da imajo pravljice nek red. Ne? Nek red v stari, bi rekla še, plemenski združbi, ko še ni bilo pisave, ko ni bilo knjig, ko je bila samo beseda prenašalka znanja in spomina, je živel mit kot tisti, ki je ohranjal skupnost in jo obveščal, kako je svet narejen. Ko je plemenska skupnost razpadla, pravi dr. Alenka Golevšček, da je mit razpadel na pravljice, torej je, se je ohranjala samo še zgodba. In ugotovili so, da pravljica, čudežna pravljica, da ima strukturo, ki je enaka v vsem svetu. In to je nekaj nenavadnega, ne? Kaj in z rojstvom psihoanalize, torej s Freudom in z Jungom, se v Evropi ozavesti znanje o tem, da je v človeku podzavest, da je nek spomin v nas, ki se na nek nenavaden način prenaša. Mi ne vemo kako, ampak ti v sebi zaznaš, da je nekaj res ali ne. In tako je pogled na pravljice in ustno izročilo se povsem spremenil, a ne znanjem o simbolih in o arhetipih. Torej, čudežna pravljica sama ima strukturo, ki je enaka bodi si v Indiji, v Egiptu, v Ameriki ali pri nas. In tako je, se jih gotovo poznate, da ima na nek način trodelno strukturo. A ne, v začetku je nek red, ki ga poruši nek problem. Neka težava se zgodi in potem je to težavo treba rešiti in to težavo reši junak. Junak na tej poti in na koncu vzpostavi novi red. Novi red in ta junak je seveda lahko, če se jih kaj spomnite, recimo kralj ima lahko tri sinove, ima hčere, imamo različne junake in običajno je ta junak tretji sin, tisti, ki je malo naumen, ali pa ga namarajo, ga izločajo, ali je junakinja mogoče pastorka. Mama je umrla in je potem ona tista junakinja z pravljice, kot je recimo Sneguljčica, ali pa je izvoljenka na gradu umiljena hči, ki je pa 13. vila zavda, oziroma ji prikliče nesrečo, zato ker ni bila povabljena. Skratka je ta junak, no, pri Zlati ptici je glavni junak tretji sin. In ta junak gre na neko pot, ponavadi je to skozi gost, oziroma neko deželo, deveto deželo, in na tej poti je soočen z nevarnostmi, z izzivi in nalogami, ki jih mora rešiti. In te naloge v čudežni pravljici junak ne more rešiti sam. Ne, mora si pridobiti te dobre sile, mi rečemo narave ali kozmosa, ki pridejo na nek nenavaden način nasproti junaku. Ne? Pride odpad. Mislim, v naši pravljici bo to medved, ali pride lisica, ali kak starec. Ne? In ta junak, če je nadut, tega pomočnika ne prepozna. Ne? Če je ohol, če je nepreviden, torej če ni dober, če ni plemenit, ne prepozna pomoči, ki mi bi lahko rekli, da je to Božja ali pa duhovna pomoč, stvarstva. In če jo pa prepoznamo, potem ta pomoč, ta višja sila pomaga pravzaprav izpolniti in dokončati nalogo. Ponavadi dobi junak tudi neke atribute, neke stvari v roko, s katerimi potem pride do srečnega konca. In na koncu je seveda običajno poroka, nek novi red, ali dobi krono, ali je pač princeso za ženo in je zopet novi red. Torej, povabljeni na pot, zamislila sem si tako, da bi pripovedovala del zgodbe. Vi si boste
bomo to doživeli, potem bi se morda vmes pogovarjali, kaj so ti simboli, kaj so te slike. Delali bomo seveda nekaj, kar se nikoli ne sme otrokom razlagati pravljic. Ne? Torej, ko se ustvarjajo te podobe, ko jih doživimo, to one same delujejo in nam sporočajo, kar imajo za sporočiti vsakemu posebej. Samo še eno vprašanje, a kdo od vas pozna pravljico o zlati ptici? Ja, vsi. Ne, aha, nekateri pa ja, aha, dobro. Mu za časa življenja prepišem pol kraljestva. Po smrti pa dobi mojo krono. Kot prvi gre najstarejši sin. Mati so mu dali potico, dobrega vina, vzel je puško, tako zvit tatič, da ga nihče ne ujame. Ko je prišel na vrt, se je ustopil pod jablano in neprekinjeno zrl v krošnjo. Po polnoči po drevesih, po krošnjah, ob barih, ob jezerih, ob rekah, poslušal je, gledal, bile so ptice, a zlate ni bilo. Pozno popoldan je prišel na ta isto jaso. Razjahal je, sedel, boš pa mene, te bom pa jaz peljal tja, kamor greš. Ko najmlajši sin to zasliši, pomisli, če ti veš, kam grem, veš, kaj iščem. Bila je vsa v perju, zlatem perju, kar duhtela je od lepote. Smil je njeno kletko, a v tistem se zbudijo stražarji. Planejo naden, tat. So najhitrejši, najmočnejši konji tega sveta. Odmor v smislu, kje smo v pravljici, a ne? Mi smo že pri starejših, a ne? Mi, ko smo starejši, je dobro, da vadimo, da vrtimo film nazaj, a ne? Torej, bili smo že po votlini zlatih ptic, bili smo na jasi, bili smo pri roparjih. Kje smo še bili potem, če gremo nazaj? Po gozdovih. Vlasa. Travnikih, pri medvedu, valja, jezera, potoki, potem nazaj, v gradu, doma, na vrtu, pri drevesu, pri mami tudi, ki je pekla, ne, potica in pepel nad kruh, potem v gradu, pri stražarjih, ki so hodili leta in leta stražiti pri kralju, torej, da gremo nazaj po spominu, torej smo že kar nekaj prepotovali. Ja, in tako pravijo, da je pravzaprav pravljica neke vrste potovanje, ki skrajša pot. A ne? Mi potujemo sedaj, vsak ima svoj film. Če bi vas zdaj vprašala, kakšen je vaš grad? Ne? Kako je kralj oblečen, kakšno ima krono. Ali je v gradu voda, kakšno ima streho. Kako so bili stražarji oblečeni, vse take stvari zanimajo pripovedovalce in poslušalce pravljic. Ampak na tak način mi
razvijamo to imaginacijo, našo fantazijo in kada recimo otrokom pripovedujemo pravljice, je dobro, da jim ne pripovedujemo s knjigami, ne? Da se morajo sami truditi, kaj je, kako je bilo, kakšen je bil konj, kakšna je bila uzda, kakšna je bila pokrajina cesta, po kje je šel, kako, kakšen je bil čas, svetloba, drevje, listje, vse to krepi ta naš organ, od katerega odvisa naša ustvarjalnost. Ne, to v šolah je danes preveč teh digitalnih aparatur in tudi doma. In v bistvu so otroci v nevarnosti, da se ta organ sploh ne bo razvil, ker se ni treba nič truditi. Ne? Torej, mi smo danes nocoj kreativni. Torej, ne, ja, ampak nekaj se je že zgodilo nenavadnega. Ne? Torej, prvi del zgodbe je navaden. Ja? Hodijo stražari, ni. Tudi potem je še vse zelo človeško, ne? Enega sina ima mama rajš, pa drugega ima rajš, tretjega nima tako rada, to je še vse človeško. Ne? Kaj se, kdaj se pa začne nenavadnost, ta čudežnost? Medved govori. Medved spregovori, kaj se to pravi, ne? Medved spregovori. Še pred tem je še nekaj drugega čudežno. Ja, zlata jabolka, kakšna je to jablana, a ne? Kakšna je to jablana? Pravijo, da je to ostalina še iz antičnih časov, kajti v antiki so verjeli, da obstaja drevo, ki rodi zlata jabolka, da so to hesperide, to so nimfe, ki varujejo zlata jabolka, ker jih nihče od navadnih ljudi ne sme jesti. Kajti, ko užiješ to jabolko, si je smrten, ne? Torej je naravno, da kralj ne more do njih, vendar jablano pa ima. In hrepenenje, da bi to jabolko vendar nekoč dobil. Ne? Torej, to je čudežno, to zlato jabolko in ptica. Ja. Torej, ptica, ki je, ki sredi noči zasije kot sonce in ta tri peresa. V pravljicah imajo, recimo, prav ta trojstvo je varovalo, ne? Koga je lakote in vojske, torej, ali pa življenje, rojstvo in smrt, ne? Torej vse to, ali pa zdravje, sreča in smrt. Ne? Torej, v starih pravljicah je prav ena od nalog, da gre junak na goro k ptiču vedomcu, ali pa k dedu vsevedu po tri lasa, pa po tri peresa, ki bodo varovala kraljestvo. Ja, torej imamo že tukaj čudežne elemente na kraljevem vrtu, in potem medved spregovori, kaj je zdaj ta medved, ne? Kako da govori. V nekaterih variantah je to lisica, v ruski varianti je volk, ne? In je tisti čudežni pomočnik. In sedaj po starih, Vladimir Prop je ruski antropolog, ki je preštudiral pravljice in to je mene nekako potolažilo, kajti do takrat, kar sem prebirala tudi pri nas literature, so bile pravljice označene kot fantazija, kot nekaj, kar je izmišljeno, kaj da so si ljudje izmišljevali neke zgodbe. Jaz sem si pa rekla, zakaj pa se mene tako dotakne, zakaj mene spremeni taka pravljica, če je pa izmišljena, a ne? Kako je uvanjo v tkano zrno resnice? No in Vladimir Prop je toliko 100 in 100 pravljic preštudiral in ugotovil, da so pravzaprav to neke vrste poročila resničnih junakov, ki so šli v gost v plemič žival, ki so šli resnično na neko nalogo in ki so se vrnili, so o tem pripovedovali. Pripovedovali resnično izkušnjo in recimo v staroselskih kulturah Slovanov ali pa sibirske, je medved največji zdravitelj. Medved zna, ve, kje so zdravilne korenine, on ve za poti, katerim mi zdaj prekinjamo njihove stare, tisočletja stare poti živali in ve za tisto korenino, ki celo oživi mrtvega k življenju. A ne? Ampak kako pa to govori? Stara, torej predkrščanska vera, pove, da so verjeli naši predniki, da je v živalih duh prednikov, a ne? In da skozi žival govori, duh prednikov nam pa hoče dobro, nas varuje.
Ne vsakega, vendar tistega, ki jih zazna, torej ta dobrega junaka, ta mlajšega, ki je bil dobrega srca. Torej se potem, pri mlajšemu se potem zgodi naslednji čudež, ne? Torej medved spregovori, kaj pa hoče medved od njega. Najprej malo, kaj pa potem? Pa velik. Konja, a ne? Kaj pomeni žrtvovati vse, kar imaš? Ja, ja, da je še lačen, to še konja imaš, ja. In kaj je konj, ne? Konj simbol, kaj predstavlja se, da konj je pravzaprav za tega junaka, ja, a ne? Moč, ja, to jaz sem, a ne, imam konja, zapravo, če mu dam, on je dal vse, kar ima, pravzaprav razen pač življenja, ne? In seveda, če je to do prednikov, mu itak v vsakem primeru želi dobro, ne? In potem imamo še nek element, ki je tudi čudežen iz starega izročila. Kaj mu medved reče? Leskova šiba. Torej, tudi še danes uporabljamo lesko za varuje dom pred strelo, a ne, se je da 33 ali pa 3 leskove šibe v cvetno butarco in ko prinesemo domov od blagoslova, se zatakne za streho proti streli ali se pa naredi križce in se nese na polja za blagoslov polja. To je leska. Z lesko se tudi baja, se poišče vodo. To je grm, ki zaznava živo žilo življenja. Ne, in tudi, kadar rodi številne lešnike, naznanja ljudem, da zna biti tisto leto vojna. In nazadnja taka obilna rodnost je bila leta 90. Ne? In ko so ljudje, to stari, recimo te stare ljudje pri jezera, ne? Jaz sem dojenčka sprehajala tam, ne? Ker sem avgusta rodila in konca avgusta so lešnik zreli. Ne? Začetka septembra pa so govorili, ti kuk je lešnik, da ne bo vojna. A ne, to je star spomin, ne, in potem je bila res vojna. Torej imamo, potem pa smo v čudežnem, potem pa se začnemo čudežno premikati v kakšen svet. Ti si samo močno zaželi in boš tam. Kdaj se nam to zgodi? Vsakam. V sanjah se nam zgodi, ja. In torej tam se odpre votlina. Kaj pa je ta votlina? Zlatih ptic. Kje je to? Nekje je to. Ne bomo analizirali, pa gremo naprej. Da nam zlata ptica sama pove. In tu mu je medved naročil. Vzemi prvega. In hitro pridi ven. A ko jih je zagledal, eden lepši od drugega. Sijali so dlanih. In tako delaj do konca, dokler se zopet ne snideva. Ko sta prišla na obalo, si je šel nakupit lepih reči, ogrlic, zapestnic, lepih svilenih rutic. Na obali si je postavil upanja. Tudi on se je približal mestu. In videl oddaleč, da sta to njegova dva brata. Kaj se da kako pomagati, je rekel. Se jih da odkupiti, so rekli. Poslovila sta se in od takrat medveda ni več videl. Najmlajši sin pa v raztrganih oblekah gre peš domov. Ko je prišel na grad, je zavpil, kje je moj konj. Služabniki so mislili, da je malo. Vzdušje. Se mi zdi skoraj greh se pogovarjati.
o pomenih, kakšnih analizah. Mogoče zdaj primerneje, da vam mogoče povem še, kdaj se je začelo to pripovedovanje pravljic za odrasle. Stare kulture so imeli to najprej za odrasle. Šele potem je to prišlo v otroško izročilo. In leta 94, pravzaprav jaz sem začela pravljice pripovedovati po rojstvu sina. Prej sem pripovedovala samo zgodbe o starih pesmih, ker jih nihče več ne razumel. Mi je treba povedati najprej zgodbo o pesmi, potem jo zapet. Ampak pravljice pa šele, ko sem imela v rokah dojenčka svojega. Že po rojstvu, ko sem se zazrla v njegove oči, se mi je zdelo, kot da vidim celo vesolje skozi. Odkje je prišel, a ne? In ko je bil majhen, sem začela pripovedovati. In nekega večera mi je pravzaprav on pomagal, da sem odkrila metodo poučevanja pripovedovanja pravljic. Si lahko predstavljate, kaj se je zgodilo. Včasih sva mu pripovedovala tako domišljijske, včasih sva pa brala pravljice, ne? Z njegovim očetom. Nekoč pa mene boli grlo. In sem rekla, Lenart, ne morem, ker me grlo boli. A ne bo pravljice za lahko noč. Me grlo boli. Očeta pa ni bilo, pa rekel, veste kaj ne rekel. Pa te je bolj počas. A veste, da je res. In jaz sem začela besedo za besedo brat. In sem takrat zaznala, da ima vsaka beseda svoje sile. Ne samo pomen, kot mi rečemo pomen, ampak da se z vsako besedo v prostoru neka druga kvaliteta vzpostavi in da so počasi oživele vse pokrajine v prostoru, da so prišla vsa bitja, da je prostor povsem drugačen, če jaz to tako lepo počasi pripoveduje. In kar je pa največ vredno od vsega, na koncu mene ni več bolelo grlo. Torej, je naše grlo ustvarjalni organ, ki deluje, vendar ga moramo znati pravilno uporabljati. Kako govoriš? Kaj govoriš? S kakšnim namenom? No in od takrat naprej je na vseh mojih delavnicah prva vaja, ko beremo, ko se pripravljamo na pripovedovanje, vsako besedo posebej. In zaupati tišini, kajti šele v tišini se nasnujejo podobe, se nasnuje to vzdušje, atmosfera, da poslušalec sploh vdahne, kaj smo zdaj povedali, zakaj gre, a ne, ker je to, zaznaš, da je potem to naša hrana. Kajti na začetku je bila beseda in beseda je tisto, kar gre v nas. In potem sem tudi dala pobudo, da bi v Sloveniji imeli šolo za pripovedovanje pravljic. Leta 94 sem organizirala prvi simpozij pravličarjev. 94 je že dolgo, ne? In potem čez 13 let, kar je 13 dobrih vila, ne, oziroma smo izdali v Mariboru ta priročnik, kjer je 17 strokovnih člankov o pripovedovanju, mitologiji, o umetniški terapiji, o lutkah, vse sorte. Tako da je to pravzaprav prvi priročnik za pripovedovanje pravljic v Sloveniji. Naslov mu je pa Sedi k meni, povem ti eno pravljico. A bi se še kaj pogovarjali? A bi imel še meditacijo? Na razpolago sem vam, ampak tudi ta tišina je zdravilna, veste. Ta mir. Še eno pravljico. Kako? A te prav, še eno pravljico. Še eno pravljico. Tako je. Tako je. Ja. A če mi res? Eno drugo, ali? A lahko ste prej rekla, da ni, da ni dobro, da otroci gledajo vse te risanke, da imajo že to, vse slike, da jim sugeriramo, ne, pa damo. Kaj pa mislite potem o slikanicah?
A ti znako? Enako. Veste, postajamo civilizacija po dobu. Vse je že narejeno, vse je že narejeno, določeno in zato spodbujam, recimo, knjižnice pa šole, ker so, seveda, je produkcija prelepe ilustracije. Mislim, ilustratorje imamo vrhunske, na svetovnem dovolju, a ne? In vendar, če ti že vidiš vnaprej neko sliko, boš težko svojo rdečo kapico ustvaril, če ti jo je že nekdo prej narisal. Ne? Zato spodbujam po šolah in knjižicah, da vsaj enkrat na mesec, ker imajo redne pravične ure, pripovedujejo brez predloge. In to pač brez knjige, ne da jim kažejo. Ne? Ali pa doma vam enako svetuje, ne? Ko greste spati ali karkoli, kar tako, da si on predstavlja, ker se tudi vi, recimo, drugače ti pripoveduješ, če iz sebe pripoveduješ ali če bereš. Če ti iz sebe se tudi moraš potruditi, a ne? Da so polne besede, polne, bogate besede, da je tvoja emocija zraven, da si ti vse predstavljaš, potem tudi otroka nahraniš ali pa publiko. A ne? Če pa to, če greste taj poslušati pač v šolah ali pa kako se predaja znanje otrokom ali pa mladim učencem, veliko krat je to kot trdo kamenje pada, sem dejstva, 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 dejstva in če ni doživetja zraven, je to naporno za mlade, ne? To je samo intelektualni del, ni pa tisti globoki, duševni, doživetveni del, ki pa pravzaprav naš, ta nalaga, naš spomin. Izkušnja je pomembna, ne? Potem si ti zapomniš, si vtisniš globoko vase. Če pa samo dejstva nalagaš, je pa mrtv material. Ne, si ga ne zapomniš. Tako da hvala za vprašanje, ne? Hvala te tako. Ja, vem pa, da pač se tudi to pripovedovanje, kakor se na zahodu imenuje kot storytelling, ne? Pripovedovanje pravljic za odrasle. Jaz sem to v Sloveniji začela leta 97. Prvič na gradu Snežnik, večer pravljic za odrasle. Danes je to naravno, ne, festival, to je mega, to je se razraslo, ampak ko je bilo to prvič v Sloveniji, je bilo to zelo čudno. In takrat upravnica gradu Snežnik je bila ravno prav posebna. Jaz sem rekel, Vesna, se upaš, je rekel, ja, poskusim, ne. A veste, da so prišli iz protokola, iz Brda, ker je Snežnik pod protokol, gledati, kaj to bo. In je gospod iz protokola sedel v prvi vrsti in je mu odprta usta, ki je poslušal. To, sicer pa, ja, tako je. Kjer opravi, so, a ja, še kakšno vprašanje? Svetuje, koga zanima, seveda danes je ogromno literature, Bruno Bettelheim, recimo Raba čudežnega, je dragocena knjiga, on je po Evropi po drugi svetovni vojni začel pripovedovati pravljice v razsuti in uničeni Evropi. In je zaznal, kako zdravilno deluje na otroke, sirote, vojne sirote po bolnišnicah. In tako je tudi zaznaval, kakšni so ti arhetipi, ki pomagajo obuditi zopet vero vase, sestavljati dušo, zdraviti psiho in je tako je nastala ta knjiga Raba čudežnega. Ne? Čudežnega. Potem je Vladimir Prop, sta obe knjigi prevedeni, Morfologija pravljice in zgodovina čudežne pravljice. Joseph Campbell je ameriški antropolog, je pravzaprav prvi prinesel zamisel o enem junaku, torej preštudiral je mitologije sveta, ne, in dojel, da je pravzaprav vsak izmed nas junak svojega življenja in na tak način predstavlja, koga vse srečaš. Ne. Te sile, ki te preizkušajo, ki te brusijo, tudi ti si kdaj prvi brat, ne. Tudi ti si kdaj vlogi, ko se premalo potrudiš. Tudi ti si kdaj drugi brat, ko se premalo potrudiš za izpit, pa padeš. Ne? Potem, ko ti voda v grlo teče, si pa tretji brat, ne? Si pa tretji sin, ki rečeš, ti se mora pa potruditi. Ne? Torej,
Prav Bruno Betlehem govori, da je pravzaprav cela pravljica lahko vse moje. To je vse moje kraljestvo. Jaz sem kralj, a ne, na koncu poroči se moj duh z mojo dušo, torej jaz kraljujem v svojem kraljestvu in zaznavam. A ne, zaznavam nevarnosti, zaznavam dobre sile in vodim. Ja. Torej, Joseph Campbell je tudi precej preveden, je precej knjig. Potem Clarissa Pinkola Estes, ženski, ki teče z vokovi, pomembna knjiga z tega področja. In tako. Je še kakšno vprašanje? Mene pa se nekaj, zakaj je vpajala tako kruto s tih pravljica, zakaj je treba prva dva brata objeta, ki je pa z njega oblika. Zuprno, ne. Da se lahko za vse dnje, vse dnje, da se pričinam se pa te mora, da se to nasija. In moja stara mama, ki se mi to kar pozvala, lahko da bi tudi ja, pa sem zdala, bi predrugačila na manda z njimi način, bi to povedala. Ja, jaz sem bila dosti prav, preveč ilustrativna, mogoče, ne, lahko bi sem rekla, da jih je dal usmrtiti, a ne, ker ima otroki, ima, nek, ima tudi svojega angela, pa nek zaščiten filter, kaj sliši, kako dojema, ampak jaz vas moram vprašati, a je življenje mehko? Ja, se je to sem brala v Rdeči kapici, kako je kruta, pa je prav lepo kruta, da se izdajamo otroke, ampak ne bo vsem to izblizno. Super, mislim, res. A veste, to je otrok se s tem sooči, ko gre v vrtec, ali pa ko gre prvič sam, ko ga en pretepe, ne, in se mora postaviti. On se sreča s trdimi silami, zlom se zelo hitro sreča. A ne? In recimo pravijo, da skozi pravljico se ta zaznava aktivira. A ne? In predvsem se aktivira zaupanje, da zmaga dobro. Tudi v prvih ranih letih je pomembno pripovedovati pravljice, te cele, ko zmaga dobro. Ne? Zlo obstaja, ampak mi vemo, da bo na koncu vse v redu. Ne? Torej, ja, je neka višja sila, nekaj bdi nad nami, vedno tudi pomoči življenja, da na koncu zmaga dobro. Zdaj se vdahnemo. Ne? Ja, so očiščevali pravljice in... Ne? Tudi danes, recimo, pegamu ne moramo sekati glave, ampak je treba z njimi tudi dialog. Ne? Danes je demokracija in ni več reda. Ne? Torej se moramo pogovarjati, tudi če se ne strinjamo in je dialog. In sodstvo bi moglo biti v tej funkciji, a ne? Pravičnosti, a ne? Kultura tista, ki nas duhovno postavlja kot z identiteto. Ne? Ekonomija nam daje pa dobrine. Ne? Zdaj, kdo tukaj ne štima? Kdo ne dela reda? Zato je bila prva pravljica fantazija pa resnica, ne? Ampak zdaj, če ste brali Bukaja, ne, ki razlaga nekatere najbolj klasične pravljice in se pogledi na način, da je šel iskati pravzaprav izvirnike. Še bolj, ne? Mi imamo že to malo, ne vem, Grimova pravljica je že prekucana, ali ne? Estetizirana tudi. Ja. Pa njemu, ki je šel raziskvrt, ne, je obotovil, da so še hujše kute, kot so že te, ki jih mi poznamo. Ampak to tudi zato, potem tam bo nekaj dosti razlah, je bilo tudi življenje kot kruto. Tako da mi danes mislimo, da je bilo res Janko imeti, kaj te sem se toliko zapomnila, da mati je v resnic, takrat je bila ena velika lahkota, mislim, da je nekaj bilo nekaj bavarski, to nekaj, in takrat so starši ubijali svoje otroke, ker je bila tukaj lakota. In so ti zgodbe v nekem svetu nastale in so imeli tudi to, če bo reči, zelo resnično podlago. Ja, to so bile take hude lakote, vojne. Ne mislim, ko mi zamišljamo. Tako da včasih res mislimo, da zdaj živimo v najslabšem svetu, ker je res veliko hudega. Ampak tisti, ki bolj preučujejo preteklost, pravijo, da živimo najlepšim in najbolj mirnem svetu, glede na zgodovino. Tam so vse pravice, tako pole razložene, da se sam zgodi. Kaj in so vse nastajale v takih groznih razmerah in so to premenili. Ja, zato pa tudi imajo moč, ker izvirajo iz nekega resničnega življenja, ne? Da ni to lažje.
Jaz sem sama še doživela na Banški planoti, Trnovskem gozdu, no, da so mi pripovedovali, da je mati dala prsten v kruh in tist, ki ga je dobil, je mogel služiti. In je bil to 5-letni star otrok, ki je moral biti recimo 10 km na eno kmetijo proč. Tam je služil čez zimo, spomladi so ga poslali nazaj domov in je nekega večera pomagal, zaspal in umrl tam ob poti. Ne? Tam je zdaj nek križ in je to strašno pretresljivo. Ne? Desetnica ni daljna preteklost, je prejšnje stoletje. Tako? Tako, ja, jaz sem tudi krave pasla pri petih, ne, recimo, ne, tudi dost, dost, da te zapreje, da sem socialna, ne. Ja. Ja. Ampak mi je bilo škodo, ne, da danes rečete, da mi je bilo škodo. Ja, jaz sem se narave naučila, tako da sem bila sama v naravi, da sem bila sama, da sem kače videla, da sem jagode nabirala, da sem se bala teh ogromnih dreves, ne. Dost ne imamo otroksko priložnost biti sam, da se poveza z elementi narave. Ne? A je sploh kdaj brez nadzora? Ne? Ja, ja. Torej, pravljica, a še kakšno vprašanje? Še eno kratko. Torej, zdaj je marec mesec, velika noč.